In recimo konkreten primer, mama s 3 otroki, sem prav rekla, s 3 otroki, ja. Ki je v zvezi z recimo partnerjem, očetom otrok, ki ima recimo mejno osebnostno motnjo. Kaj sploh lahko stori za začetek? Ja, za začetek je pač to, ta dogovor, do kam se gre, kdo je za kaj odgovoren, kako se dela z otroki, kako se dela z mano, če zdaj se dam v prvo osebo, kako so stvari dorečene, kako se pogovarja, in seveda tudi, kako se prepira in kako se potem spravi. Za otroke je tudi zelo dobro to, ker pač starši imamo kdaj tudi konflikte med sabo in otroci so včasih priča temu. In če so priča nasilnim konfliktom in prestopanju teh mej, lahko je to samo verbalno, ni nujno, da je to fizično ali pa pač enih psihičnih zlorab, potem je dobro, da vidijo tudi, kako se starša med sabo pomirita. Da imajo izkušnjo, da pač konflikti so del življenja, hkrati pa, da na koncu lahko pride do sprave. Tako da vedno je ta dogovor in ja, na začetku je mogoče zelo težko, ker moramo biti odkriti in se pač pogovarjati o stvareh, ki nas motijo, in pač taka mama s 3 otroki, mora ostati recimo nekje, ko njej prestopi mejo. Zdaj pa, kaj so pa te meje, je pa res tako različno in od vsakega posameznika odvisno, ampak večinoma se nekje patologije kar pokrijejo. V smislu, da si najdemo partnerja, da tudi mi eno svojo lastno zgodbo nadaljujemo.